Jasna. Zdaj, ti pa Špela Grošelj. Ja. Prijela me je za rit. Kaj? Jaz njo za oprsje. A si res? Ja. Sama me je povabila. Probi, ne se, kako je to umetno. Daj mi povej, kaj to je, to trdo kot kamen. Probi. Jaz sem prijela in je bilo presenetljivo mehko. Kaj vse znajo danes naredi? Resno? Noro. Še sem dobila željo. Po drugem otroku mogoče. Po drugem, da bi dala ti tudi to. Lej, se veš, da pusti posledice in noben si ne želi teh posledic, ne, tako da zakaj pa ne. Kdo zdaj večkrat uporablja? Otrok ali tvoj fuzbaler, ki je špila zdaj v Avstriji? Oba bolj malo, se pravi, z otrok je končal, ne. To do teh situacij pride, pa se veš, kako je pri mladih starših. Glih hočeš, pa se zbudi, pa glih hočeš, pa nekaj ne gre. Mislim, ne gre. Gre. Od 9 do 10. Z Avdićem na Radio 1.